Vsako jutro začnemo pol osmih. Najdemo se kje kako nadkritje, na javnih površinah telovadimo. Ne rabimo nobenih pripomočkov, rekvizitov, copate in dobro voljo. V 30 minutah vadbe po metodi doktorja Nikolaja Grišina razgibajo vse sklepe in vse mišične skupine. Začne se pri dlaneh, konča pa pri podplatih. Vsem se je izboljšalo ravnotežje, gibljivost. Skratka, marsikateri se je zdravstveno stanje dosti popravilo. No. Moram povedati, da bi vsakmu priporočala, meni se je gibljivost in vzdržljivost zelo izboljšala. Hvaležna sem, da je to bil čas 2018 v Krškem zrel za to vadbo in da je bil nekdo, to je bila Helena Španović, ki vleče ta voz in širi po vsej krški občini in še preko mej. Vadbo. Jutranja telovadba je spodbuda, da zjutraj vstaneš in se razmigaš. Namen vadbe pa ni le izboljšati telesno pripravljenost, pač pa tudi splošno počutje. In kot pravijo članice, to ni le telovadba, ampak tudi priložnost za druženje. No, pred to situacijo smo obvezno šle še na čaj ali kavico in to druženje je fantastična stvar. In resnično so te vaje za psihofizično kondicijo. Druženje, veste, zelo lušten je prideti k nam v park. Prvič je čudovit ambient, drugič se prijazno pozdravimo, tako začnemo jutro, se razgibamo in če imamo čas, se dobimo na kavici, tam še kakšen recept izmenjamo. V glavnem, to je zelo, zelo prijetno druženje. Svež zrak in tisoč gibov, ki jih izvedejo vsako jutro, pa so se, kot kaže, izkazali za odlično preventivo pred okužbami. Naše društvo je naredilo eno anketo, sicer je res bilo to pred desetimi dnevi in se je resnično pokazalo, da sveži zrak in to gibanje, da članice ne zbolevajo, že tako smo to vedeli prej, da ne zbolevamo za gripami in drugimi stvarmi, ker se utrjujemo na svežem zraku, pa tudi tokrat se je to pokazalo. No, imeli smo primere, ko so pa članice bile v stiku z določenim okuženim in so res morale v samoizolacijo, da bi pa kdor imel res samo okužbo, pa nisem zasledila. No. Saj do zdaj še ne. No. Vadba tisoč gibov sicer poteka po vsej Sloveniji. Prva skupina je nastala leta 2007 v Piranu, v Krškem pa delujejo od leta 2018. Približno 250 članov je v obeh občinah, tudi v Kostanjevici delujeta dve skupini, tako da nas je s kostanjeviškim skupinam skupaj 15. Vadijo v mestnem parku, na Vidmu, stadionu, v Leskovcu, Velikem Raševem, Gorici, Podbočju, na Zdolah, Senovem, Velikem Kamnu, v Brestanici, v kostanjeviški občini pa na Otoku in v Dolnji Prekopi. Ko se ta situacija izboljša, pa vljudno vabimo še ostale, da se nam pridružijo.